Kmetijska zadruga Agraria Koper je ena od vodilnih kmetijskih zadrug, ki uspešno povezuje kmečko proizvodno zelenjave in veletrgovino. Kmetje so v zadnjih letih napredovali s tehnologijo pridelave, zadruga pa jih pri tem ves čas spremlja, tako na področju preskrbe z repromateriali, svetovanje, kot na področju logistike. V sklopu podokrepa M4/1 za kolektivne naložbe je Kmetijska zadruga Agraria Koper pri programu za razvoj podeželja pridobila sredstva za financiranje izgradnje hladilnic in vzpostavitev razvojnega in učnega centra Slovenske Istre. V logističnem centru zadruge smo zmotili gospo Patricijo Pirnat, vodjo pridelave pri Kmetijski zadrugi Agraria Koper, in jo poprašali, kam je prenesla nova investicija. Z novimi hladilnicami smo pridobili predvsem to, da lahko smo skozi poletje, ko naše kmetje nimajo doma lastnih hladilnic, in ohladili sadje in zelenjavo. Manj imamo odpisov, blago ostane kakovostnejše in dejansko je to velika prednost, ker prej se nismo mogli privoščiti. Kmetijska zadruga Koper je v letošnjem letu dobila tudi novega predsednika Luka Parovela, ki je prav tako uspešen zelenjadar in mladi prevzemnik kmetije. V svojem rastlinjaku nam je pokazal poskus z nasadom bučk in povedal, kje vidi izzive v prihodnje. Izziv v zelenjadarstvu in v temu, da bi lahko več slovenske zelenjave proizvedli na obali, ker mislim, da imamo dober potencial v temu, da imamo klimo idealno za kvalitetno zelenjavo. V novi funkciji pa vedim izjiv, da bi, kot sem že večkrat ponovil, da bi mlajše stimuliral k temu, da se prime tega poklica. Zadruga je prav tako v okviru programa za razvoj podeželja pridobila del sredstev za vzpostavitev razvojnega in učnega centra Slovenske Istre. Postavljen je učni vrt z značilnimi mediteranskimi trajnicami. V vrt že zahajajo šole in turisti. Vse rastline so opremljene z imenskimi tablicami. V sklopu tega centra je v letošnjem letu že potekala aktivnost vezana na gojenje smilja. Center se nahaja na področju lokacije Porisima, kjer zadruga gradi tudi nov rastlinjak za proizvodno sadik. Učni center, rastlinjaki, mediteranski vrt, vse to je plod ideje in razvoja kmetijske zadruge Agraria Koper. Že pred leti je bil nad vrtom Porisima postavljen velik zbiralnik vode, kateri sedaj nudi potrebno vodo tako za dejavnost vrta in rastlinjako, kot tudi okoliškim kmetom. Za zagotovljeno vodo in novimi rastlinjaki vidi prihodnost tudi direktor zadruge, gospod Fakin. Rastlinjaki niso več modna muha, ampak so nuja, glede na ujme in vremenske razmere, ki so če dalje bolj akutne na obali in povsod. Rastlinjaki predstavljajo rešitev za obalno kmetijstvo. Vsekakor mi strmimo k temu, da jih postavimo čim več na take zanimive lege, pravkar imamo v toku investicijo treh rastlinjakov 1500 kvadratov in investicijo v največjem 7000 kvadratov, ki bo namenjen proizvodnji jagod. Smatram tudi, da razpisi in država tle nam je v veliko pomoč, saj brez teh sredstev, ki jih dobivamo v ta namen, ne bi mogli postaviti, se ne bi mogli privoščiti vsekakor na investicijo. Primorski kmetje skupaj s svojo zadrugo Agraria Koper so v zadnjem desetletju lepo dokazali, da lahko oskrbujejo trg z najkvalitetnejšo zelenjavo, in pri tem jim je s spodbudami pomagal tudi program za razvoj podeželja.